razvijalec From Software in jaz sva že stara prijatelja. Najina skupna pot se je začela z njihovo igro Demon's Souls in ravno zaradi tega špila sem davno nazaj si pridobil rabljeno konzolo PlayStation 3, se sem to igro takrat enostavno moral preizkusiti. Nad naslavom sem bil takrat navdušen in moja ljubezen do razvijalčevih igr skozi leta se je samo še stopnjevala. Sledil je namreč pohod skozi trilogijo igr Dark Souls, mimo grede pa sem skočil še na PlayStation 4, kjer sem preigral Bloodborne, eno najbolj grozljivo preživetveno igro, ki sem jih kadarkoli preizkusil. Poanta tega dolgega uvoda je, da vam dokažem, da sem naravno zaljubljen v FromSoft izdelke in da sem se njihovega novega naslova Sekiro Shadows Die Twice veselil od same najave. Zato sem toliko bolj žalosten ob dejstvu, da je Sekiro sicer dober naslov, ki pa mi ni všeč sploh in ob katerem nisem pretirano užival. Naj takoj na začetku hitro razjasnim dejstva, če so vam bile všeč vse igre tega razvijalca in imate v njih stotine ur, to ne pomeni, da vam bo Sekiro sploh všeč. Novi izdelek je namreč največji odhod od ustaljene formule, ki jo je From Software spočel z Demon's Souls in katera je bila več ali manj samo dodatno razvita v njihovih novih naslovih. Izginili so namreč gotski dvorci in zamorjene viktorijanske ulice, saj je Sekiro povsem japonski. Okolica vam bo prijala, če ste navdušenec azijske kulture in vas povsem odvrnila, če vam je takšen okoliš odbijajoč. Vseeno ne gre spregledati, da so stopnje še vedno dobro sestavljene in držijo svojo lepoto, a osebno so zame za stopničko nižje od njihovih prejšnjih naslovov. Predvsem sem pogrešil tisto povezanost vseh nivojev, ko si včasih lahko odklenil bližnico, ki ti je prihranila kilometrsko tekanje do šefa. Nekaj odklepanja teh bližnic je, a so te precej manj organske kot v predhodnikih. Riskovanje je zato veliko hitrejše, naš lik pa je uren kot strela. Priznati moram, da je uporaba kavlja za vihtanje na više pozicije silno zabavna in pravo veselje je gledati naš lik, kako neproblematično skače iz veje na obzidje in se kot pravi ninja sprehaja med sovražniki. Je dobrodošla sprememba od predhodnikov, a sistem premikanja vsebuje svoje pomankljivosti, ki znajo zaradi pogostosti uporabe hitro pričeti najedati. Sekiro namreč veliko poudarka daje na prikrito prečkanje stopenj, kjer sovražnike posekamo iza hrbta in to na tak način, da nase ne opozorimo vse okoliške nepridiprave. In tudi ti so velik odmik od dosedaj uprizorjenih zlikovcev, saj tokrat ne pretepamo ne mrtvih, ampak človeške nasprotnike. Skladno s tem bi človek pričakoval, da bo nova grožnja nosila bolj napredno človeško inteligenco, a žal temu ni tako. Ko se zlobca naskrivajo odkrižamo njegovi kolegi ob ugledu njegovega trupelca, ne zaženejo alarma, v bistvu niti ne trznejo, kar priča o tem, da so kot stražarji primerjujoči s poljskim strašilom. Škoda potem, da je sistem skrivanja povsem osnoven in je nerazložljivo zatežen. Najeda recimo dejstvo, da lahko našega herojčka s pritiskom tipke spravimo v tiholazenje, a te poze ne obdrži, ko se recimo z roko zavihtimo na višjo pozicijo. Takrat zopet obstane v normalni pozi in spet moramo pritisniti tipko za tiho hojo. Glede na to, da se tekom metodičnega odstranjevanja nasprotnikov večkrat zavihtimo na nove predele in da moramo velikokrat hitro napredovati do nove tarče, se zna hitro zgoditi napaka, da naš lik steče in s tem seveda opozori nase celo eskadriljo samurajev. Tako brez veze izgubite večminutno pobijanje in ste primorani v pobeg, še posebej pa to najeda, ko tako nasprotnike pobijete, da bi se lahko soočili z mini šefom. Ni me sram priznati, da nisem ravno mojstrski Dark Souls igralec, a z ustrajnostjo sem premagal tudi največje ovire. Predvsem so mi pretekli FromSoftovi naslovi ponudili opcije, lahko sem bil vitez, ki se skriva za ščitom. Lahko sem bil bolj agilen igralec, ki je stavil na izmikanje in udarjanje s hitrim orožjem. Tu je sistem čarovnij ter streljanje magičnih izstrelkov odaleč. Če šlo za nohte, sem lahko na pomoč poklical prijateljskega NPC-ja ali pa kakega drugega igralca. Nadgrajeval sem lahko orožja ter svoj karakter ter si tako izboljšal vzdržljivost. Vse to je izginilo iz Sekiro Shadows Die Twice. Gre za striktno enoigralski naslov, tako da lahko pozabite na slavne PvP spopade iz preteklosti, saj se boste lahko z vsako nevarnostjo morali spopasti povsem sami.
Oklepov ni, kot tudi na različnih orožjih, zato bo šli kot začetka izgledov isto, zanašati pa se boste morali samo na svojo zvesto katano. Bojevalni sistem je zato sestavljen iz nenehne agresive ter zanašanja na poj sistem. Tako vi kot vaš sovražnik lahko blokirate svojim orožjem in večkrat ko blokirate, bolj se bo napolnjevala vaša poj črta. Ko je polna, se bo vaš karakter ali pa nasprotnik zlomil in takrat lahko zadate smrtni udarec, ki instantno usmrti nasproti stoječega. A pojsa ne boste zlomili samo z nenehnim napadanjem, saj veliko vlogo igra parry. Ta mehanika, znana že iz prejšnjih igr, zahteva od vas, da v ravno pravem trenutku blokirate. Takrat namreč zadanete velik pojs udarec nasprotniku in enako se lahko zgodi tudi vam, če napadete takrat, ko naj bi smeli. Paziti je potrebno še na posebne napade, ko recimo napadalec napade v ravni črti, se je potrebno izmakniti. Če uporabi napad po tleh, morate v pravem trenutku odskočiti in obenem dodatno skočiti nasprotnika. Sledi ples sabel, kjer morate v pravem trenutku uporabiti pravi napad in grdavži ne poznajo počitka. Z odločitev proti napada imate samo delček sekunde in zadeva vas zna preprosto preobremeniti. Ni me sram priznati, da je bilo vse skupaj zame enostavno preveč in moje refleksi preprosto niso zadostovali potrebam. Tu ni samo problem get good, saj sem po večkratnih poskusih napadalca vendarle premagal, a enostavno ob tem nisem čutil, da sem se česarkoli naučil, ampak je bila zmaga bolj posledica neke spretnosti in sreče. In po uspešno upravljanjem izidu nisem čutil zmagoslavja, saj sekero ne vsebuje tistega počivanja, ko spet metodično raziskujete novo področje, ampak je že sobo naprej prisoten nov šef, ki je še težji od prejšnjega in namesto občutka ponosa sem čutil samo utrujenost in nenavdušnost do napredovanja, dokler nisem na četrtini svoje avanture zaključil in nisem imel več nobene želje po ponovni vrnitvi v svet pravlične japonske dežele. Igralni tempo je tokrat pošteno obrnjen v smer nenehno naraščujoče težavnosti, ki vam ne pusti počitka in vas zna hitro pustiti preobremenjenega in brez želje do napredovanja. Nadgranjevanje karakterja je skoraj da povsem izginilo. Naš karakter sedaj pridobiva izkušenske točke, katere lahko vložite v nove bojevalne sposobnosti. Namesto duš tokrat naberamo zlatnike in ko enkrat podležemo, jih določena količina izgine zavedno. Ne, ni vračanja do točke smrti, kjer bi zopet pridobili nazaj izgubljeno, se so zlatniki preprosto izpuhteli v nebo. Denarci nam prav pridejo pri nadgrajevanju prostetične roke, ki je reden spremljevalec naših bojevalnih sposobnosti. Tako lahko preko nje prožimo ogenj ali pa streljamo šurikane, med raziskovanjem pa lahko naberemo še lepo število dodatnih nadgradenj. O porazu mini šefov ali pa večjih bešti lahko odkrijemo nadgradnje za zdravje, a te nam pomagajo bore malo, ko pa nas praktično vsak nasprotnik spravi v onostranstvo z samo enim udarcem. Celokupno gledano se ob igranju sekera nisem ravno pretirano zabaval in nad špilom sem obupal še preden sem prišel na polovico. Zato ta opis tudi nima ocene, saj se mi ne zdi pošteno, da mu podam številko. Vse preprosto, v njemu nisem nabral dovoljšno število ur. Vseeno se zavedam, da je to dobra igra, a je namenjena res specifični igričarski publiki, med katero preprosto ne spadam. Visoke ocene tujih publikacij držijo vodo, zdi pa se mi, da bi mnogo kdo samo pogledal oceno, videl 10 od 10 in si rekel, ok, tole moram imeti, saj obožujem Dark Souls. Vendar ravno tu bi se uštel in na mestu je opozorilo, da je tole najtežja FromSoftova igra, ki je povsem drugačna od njenih predhodnikov. Veterani njihovih naslovov ne boste v prednosti, ampak bolj v minusu, saj boste morali povsem spremeniti svoj pristop do igranja, kar zna biti za mnoga nemogoča naloga. Če boste premagali te ovire, super! Sekiro zna za vas postati najboljša igra tega leta in ne bo vam žal nakupa. A ne gre zanemariti dejstvo, da špil, tudi če ga ne primerjamo s prejšnjimi igrami, vsebuje svoje minuse, ki se jih ne da spregledati. Brutalna težavnost, ki včasih meji že na absurdno, slabo udejanjeno skrivanje, manjek več igralstva ter nerodna kamera, zna igralce pripraviti, da bodo ob naslovu izdihnili dih frustracij.
Zato ponavljam, Sekiro res ni za vsakega, še posebej boste grdo gledali tisti, ki ste pričakovali nove Dark Souls avanture. To je akcijska pretepačina in ne RPG avantura in štejejo res hitri refleksi ter ljubezen do izziva, ki zna biti veliko krat prevelik zalogaj in bojim se, da zna veliko igralcev kljub kakovosti igre zaradi brutalne težavnosti obupati in špil se bo preselil na polico, nedokončan pod težko dozo prahu.